življenje ni vedno lepo in ni nam vedno z rožicami poslano. Ste že kdaj že imeli kakšno tako situacijo v življenju, ki niste vedeli, kako bi se jo lotili, niste jo znali rešiti, ste probali tako, ste probali drugač, ni šlo. Življenje nam včasih tudi daje na mizo trde orehe in naj vam nekaj povem o svojem trdem orehu. Že kot sem namajhna, sem vedela, kaj si v življenju želim početi. Meni je bilo tako lepo opazovati ljudi, ki so se ukvarjali s tem, da so pomagali drugim ljudem, da so pomagali drugim v stiski. In lepo je bilo gledati, kako so ljudje postajali srečnejši in jaz sem si rekla, to tudi jaz želim delati v življenju. Želim pomagati drugim ljudem, želim delati ljudi srečne. Predstavljala sem si seveda, da tole ne bo noben mači kašu, ne? In da bo šlo vse lepo in v redu. In šla sem na študij socialne pedagogike. Tam se je repertoar vseh možnosti, ki jaz lahko vse dobro kaj naredim in pomagam in rešim svet, samo še razširil. In po diplomi sem dobila delovno mesto na osnovni šoli. Postala sem učiteljica za dodatno strokovno pomoč. Pred 1. septembrom sem dobila svoj kabinet. V kabinetu sem dobila svoj računalnik, pa printer tudi. Ošila sem barvice, pripravila sem material didaktični, specialne vaje. Skratka, vse je bilo nared, da jaz začnem delati to, kar sem si celo življenje želela početi. Naslonila sem se nazaj na stol in sem si rekla, to je torej to. Tukaj se bo odvijala produkcija srečnih učencev. K men bojo prihajali vsi s težavami v vedenju, v čustvovanju. Jaz bom to vse uredila. Seveda, diplomo imam, mači kašel bom. Tako da, potem je prišel pa 1. september in s 1. septembrom so pa res prišli te učenci. In prvi dan je bilo z eno učenko zelo lepo, spoznava se, govoriva o načinih učenja, še nekaj za zaključek, neke didaktične igrice. Skratka, uro lepo zaključiva, jaz sem srečna, ona je srečna, pravda, vesela, da me je spoznala, da se bova še kdaj tako podružili lepo, jaz sem na tudi vesela. No, in tudi drugi dan je bil podoben, učenci so bili veseli, govorili smo o načinih učenja, o njihovih težavah, ki vidijo možnosti za zboljšanje, naredili smo en tak načrt tudi za njih, a ne, da so oni videli, kaj želijo v tem letu na naših urah dosežt. In jaz sem na drugi dan že čist pripravljena, da poletim v nebo, vse je šlo gladko kot po maslu. No, potem je prišel pa tretji dan in s tretjim dnem je prišel pa en učenc, ki mu je bilo ime Matic. No, in Matic je bil 11-letnik, rjavih las, modrih oči in v razredu je veljal za frajerčka. Pri starših in pri učiteljih pa ni veljal za frajerčka, ampak za fanta, ki ima težave z vedenjem, ki vedno poskrbi samo zase, doma je skozi pretepal bratca, razmetaval je pohištvo, med učnimi urami ni dvigoval roke, guncal se je na stolu. Pri telovadbi ni spoštoval igr, pravil pri igri in pri vrsti za kosilo se je vedno urival in nikoli ni pospravil platna za sabo. Skratka, z Maticem so vsi imeli težave. Samo on sam s sabo ni imel nobenih težav. In potem pride najina prva ura in na vrsto pride moje poslanstvo. In najprej se lepo pozdraviva, ni bil nekaj vesel. Potem pa jaz kar začnem in ga poskušam opomniti o njegovih dogodkih, o njegovih incidentih že ta teden in poskušam malo potrkati na njegovo vest, če bo kaj deloval, ampak brez odziva. V redu, poskušam malo drugač, probam napeljati pogovor v smer, da poiščeva možnosti, kaj pa bi bilo dobro za njega, če bi se on spremenil, če bi on mogoče kakšna druga vedenja začel zbirati, kako bi bilo pa to v redu za njega in za ljudi okoli njega. Tudi nobenega odziva ni bilo. No, potem sem rekla, v redu, bom pa drugač probala. Sem vzela eno iz zgodbice z neko življenjskimi zgodbami, z moralno-etično vsebino. Začnem brati zgodbico, da bo on se probal navezati, ne, na tematiko. In še preden sem prišla do konca prvega odstavka, seveda je pograbil torbo in skozi vrata odkorakal ven še pred zvonenjem. In zvečer jaz sedim na svoji terasi in pijem čaj in razmišljam o tem trdem orehu, ne? In si rečem, kako bom jaz tole zdaj uredila?
In sem prišla na idejo, v redu, ni problema, že vem kako, če ne bo šlo zlepa, bo šlo pa na trdo, tudi tako jaz znam. In naslednjič se midva vidiva in jaz rečem, Matic, če ne boš sodeloval, bom poklicala starše. Spet nič. Ok, če ne boš odgovarjal na vprašanja in se ukvarjal s temo in stvarmi, ki ti grejo težko, potem bova šla do šolske psihologinje. Tudi nič ni bilo. In še preden sem omenila možnost obiska ravnatelja, sem bila spet sama v svojem kabinetu. Tako da, zvečer sem spet sedela na terasi, spet ob svojem čaju in spet razmišljala o Maticu. In sem se počutila popolnoma poraženo, popolnoma nekompetentno. In nisem vedela, kaj sem naredila narobe, nisem vedela, kaj je bilo zdaj to, da mi ni uspel. Prej mi je uspeval, diplomo imam, zdaj pa na faksu se pa nismo nač nobenemu Maticu učili. In sem bila res v zelo veliki stiski. In na koncu meni res šine v glavo, da moja pričakovanja do njega oziroma do vseh, da lahko kadarkoli spremenim otroka oziroma kogarkoli in mu pomagam, tako kot jaz mislim, da je prav, so bila ta pričakovanja popolnoma napačna. Matic ima seveda svobodno voljo, tako kot jo imamo vsi ostali in če ne želi od mene prejeti pomoči, mu jo pač ne moram nuditi. Ampak jaz se nisem dala, ne. Vedela sem, da nekako, da bom prišla do otrok, nisem vedela kako, ampak sem rekla, bom našla ta način in sem ustrajala naprej. Z Maticem sva takrat počas zaključila na eno sodelovanje, zato ker so se odselili in je tudi potem on šolo zamenal. Ampak kasneje se je pa zgodilo. Deklica Maja je bila stara 10 let in družili sva se 3-krat na teden. Imela je strašne težave s koncentracijo, zgubljala je šolsko torbo, pozabljala potrebščine. Med poukom je večino časa risala metuljčke, si prepevala, brundala pesmice, ni vedela ne, kjer predmet je, ne, kaj se dogaja, ne, kjer je testi bojo. Skratka, bila je popolnoma prikupna, ampak popolnoma zmedena in raztresena. In na teh 3 urah, ki so se družili midve, nisva delali samo vsega, kar je bilo zapisano v tem individualiziranem programu za otroka, ampak so kdaj tudi mi, da skupaj risale metulje, včasih sva skupaj tudi kaj prepevali. Pogovarjali so se o tem, kaj nama je všeč in kako bova preživeli vikend. Med odmorom so se tudi radi za kaj zaklepetali, če pozabila dežnik, je šla pod mojim dežnikom do šolskega avtobusa in nekako sem imela občutek, da uživava v družbi druga druge. V nekem obdobju pa so njene ocene še bolj drastično padle. Še bolj je bila zmedena, še bolj je bila raztresena in nihče ni vedel, kaj se z njo dogaja. Tudi meni ni želela povedati. Ampak nisem se predala. Vedela sem, da bo prišel trenutek, ko bo to delila z mano. Samo počakati sem mogla. Inač nisem silila naprej. In res šli smo skupaj na šolski tabor, šla je tudi ona. In neko popoldan sedim jaz na gugalnici in se guncam. Pride Maja, se usede na sosedno gugalnico in jaz sem bila zatopljena v svojem mesti, nisem se nekaj z njo preveč ukvarjala, razmišljala sem o svojih stvarih. In takrat jaz pravzaprav zvem, kaj se z njo dogaja. Takrat jaz zvem, da je očko zgubil službo in da je mama hudo bolna. Takrat jaz zvem, koliko je ona obremenjena s temi skrbmi za svoje starše, za svojo družino. In zvem tudi, kako zelo veliko jih pomenijo te 3 ure na teden, ko jih mava. Koliko jih pomeni, da se pripravlja na naslednje snovi, da se igrava, da mi lahko pove vse o njenih metuljih, o njenih pesmih. In tam tudi zvem na oni gugalnici, kako zelo me ima ona rada. Pa še nekaj se je zgodilo. Takrat mi je tudi šinilo v glavo, da pravzaprav po fakulteti, ko sem začela svojo službo, sem bila samo polna ene teorije, ampak pozabila sem pa na najvažnejšo stvar, pozabila sem pa odpreti srce otrokom. In šele takrat, ko veš, da nič ne veš dost, takrat si na vrhu gore. Zato, ker pot do sočloveka ne pelje prek moje pisalne mize, vsak ponedeljek, sredo pa petek, ne vem, 3. šolsko uro. Tudi ta pot se ne tlakuje preko tega, da jaz vem, kaj je za njega narobe, kaj je za učenca prav in da ga lahko spremenim. Ta pot se tke prek tega, da riševa skupaj metulje, da greva skupaj na razstavo gob, da organizirava Lego dan, če je navdušen nad Lego kockami, da se kepava na zimskem taboru. Ta pot do otrokovega srca se tke takrat, ko se midva povezujeva.
In takrat, ko bo otrok začutil to povezanost, to varnost, to domačnost, takrat vam bo odprl svoje srce. Res ga bo, takrat vas bo spustil v globine njegove duše, takrat bo dovolil, da mu vi pomagate iz njegovih težav. Ampak to se ne bo zgodil takrat, ko si vi to zamišljate. To se bo mogoče zgodil čez dve leti na eni šolski valeti, mogoče v soboto na tržnici, mogoče pa na kakšni drugi gugalnici. Zato ne smete obupati, morate ustrajati, verjemite v otroke, odprite jim svoje srce, bodite v odnosu z njimi, kakršni ste res, čuječi, pristni, iskreni. In odkrili boste bogatstva, ki so nad vsemi vašimi pričakovanji. Dobili boste od njih darila, ki jih boste pomnili za celo življenje. Kakršna sem dobila jaz od te deklice Maje. Da takrat, ko sem bila jaz v težavah in sem bila jaz zelo žalostna potrta in tega nisem mogla skriti, je ona prišla do mene, me prijela za roko, me pogledala v oči in mi rekla, ne skrbi, Katja, vse bo v redu. No, kdo je bil tisti trdi oreh iz začetka naše zgodbe, če se kaj spomnite? To ni bila Maja, niti to ni bil Matic. Hvala.